Pozdravljeni v oddaji 7 ob 7. Nabor novic, ki smo jih danes izbrali za komentiranje, je sledeč. Nesposobnost in ignoranca odgovornih za nasilje po šolah počasi presega vse meje razuma. Vlada ima očitno denar samo še za svoje plače, nevladnike in pomoč Palestini. Hunter Biden, sin predsednika Združenih držav Amerike, Joea Bidena, je obsojen. Dobar večer, moje ime je Edvard Kadič in vi spremljate oddajo 7 ob 7, kjer izbranim novicam dneva dodamo poseben karakter. Slovenijo so naravnost presunile fotografije po dogodku na Brežiški osnovni šoli, kjer je prišlo do pretepa oziroma uradno oziroma strokovno se temu reče medvrstniško nasilje, kjer lahko vidimo v bistvu to, kar vidite na fotografiji, si lahko dobro pogledate, to so pač posledice tega nasilja. In predno nadaljujem s svojim komentarjem, dobro pogledajte to fotografijo in pomislite, kakšne bi bile posledice, če bi bil to recimo, bog ne dej, Jurček Janković. Ali pa če bi bil to vaš otrok, kako bi reagiral in kakšne bi bile posledice. To, da je medvrstniško nasilje, da se zdaj posebej izpostavlja romske otroke in tako naprej, je samo en vidik. Roko na srce, ali je cigan, ali je albanc, ali je bosanc, ali je slovenc, ali pa afganistanc, nima nobene veze. To nima nobene veze. Gre za to, da to sistem dopušča. In tukaj je pravi problem. To, da smo mi včeraj po vseh možnih medijih spremljali neke debate med ministrom za šolstvo, nekim policajem, ki je pač očitno odgovoren ali komandir na tistem področju, županom Brežic in predstavnikom staršev, je ena stvar. Ampak, kje pa je foter od tega mulca? Kje je foter od njega? A se spomnite, kaj je bilo v Beogradu? Kaj je bilo v Beogradu? V Beogradu je mule prišel s pištolo v šolo, postrelil svoje sošolke pa sošolce in kaj se je zgodil? Ja, starši so odgovorni za to, starši. Tukaj pa razpravljati o neki sistemski odgovornosti za ne vem kaj, nobene sistemske odgovornosti ni v tem primeru možno kriviti tako direktno, kot je potrebno konkretno spoštovati zakon, ki naj bi bil za vse enak. A veste, kdaj se ne spoštuje zakon? Kadar se prelaga odgovornost na sistem, kaj je v ozadju? V ozadju je denar. Da je nekdo v sistemu plačan, da ne odreagira. Da je nekdo v sistemu zadržuje, da se nižji po sistemu bojijo odreagirati in potem se vsi izgovarjajo, perajo roke za to, kada gre za nek sistemski problem. Seveda gre na neki točki za sistemski problem. Več kot očitno gre za sistemski problem. Ampak, če starši ne bodo procesirani in če ne bojo prevzeli odgovornost za nikakvo vzgojo svojih otrok, potem je vse zaston. To pomeni, da samo čakamo dan, ko bo nekdo tudi v Sloveniji prišel s pištolo v šolo in potem bomo pusi bataljon, bo spet nam razlagal preko ekranov o tem, kako je to sistemska odgovornost in se nič ne da. No, če sem prej govoril o sistemski odgovornosti, nas je Golob presenetil ponovno z eno tako sistemsko zgodbo, ko se je udeležil pač nekega srečanja Združenih narodov in kaj je naredil najprej? Kot bi rekel na Balkanu, ima se, može se, nesreča od človeka. Ne? Če imamo, ni problem deliti, draga nesreča od človeka, kot bi se izrazil na Balkanu. 2,5 milijona je šlo za Palestino in paste zdaj, ne? Komentar njegov ob tem, ko ga je voditelj oddaje Odmevi, Igor Bergant, vprašal, kaj je s tem denarjem, je rekel, ni problem denar, to sploh ni vprašanje. Pravo vprašanje je, so inicijative, ki so v zadju in ki bodo sprožene po končanju vojne. 2,5 milijona danes in bučke pa, da denar sploh ni pomemben,
ampak bo potem, se, to pa je pomemben. Zakaj pa ne damo denarja potem? A se vi zavedate, da slovenska vlada ni našla 60 tisoč evrov za slovensko šolo v Argentini? Dajte malo razmišljati o tem. Koga mi podpiramo, pa zakaj koga podpiramo na tak način? Kaj je sanacijo po poplavah? Kako se razmetava denar za računalnike? Kaj je, ljudje, dragi, dovolite to, da se takole dela z našim skupnim denarjem, z našo skupno malho? No, doživeli smo tudi celo obsodbo sina od Joea Bidena, ki je že nekaj časa v medijih v bistvu razgaljen kot en tak, kot bi rekel, mečko literarno, bon vivant, to se pravi človek, ki zelo rad uživa v svojih privilegijih in v svojem življenju zlato žlico, je tokrat bil prvič resno obsojen. In sicer ga je 12-članska porota v Wilmingtonu, država Delaware, spoznala za krivega laži o tem, da je posedoval oziroma ni posedoval orožje in da ni odvisnik. Ne? In zdaj, to je zdaj prvi primer, da je dejansko otrok od ameriškega predsednika, katerega kol, v bistvu obsojen. Ne? Zdaj Hunter Biden, kad ga vidimo na fotografiji, ni ravno neko detece, ne? Ampak je to 54 let star možakar. In zanimivo, da je bil spoznan za krivga v bistvu po vseh točkah obtožnice. Zdaj, glede na to, da se jeseni pripravljajo, da so jeseni volitve v ZDA, je seveda tudi ta dogodek Trumpova ekipa izkoristila za nekak ta politični vidik, ne? In so pač sporočili, da gre preprosto tudi za to obsodbo za odvračanje pozornosti od resničnih zločinov kriminalne združbe Biden. Ustvarite si mnenje sami, seveda spremljajte portal 24, kjer bomo tudi to zgodbo izbrežiti z imeni in priimki spremljali globoko v jesen, ker itak se čez poletje ne bo nič zgodilo in bodo starši tega otroka lahko ob posli samo še samo gledali in spremljali, kako bo njihov otrok z brezgotino čez pol obraza lahko živel preostanek življenja. Toliko za danes. Vidimo se tudi ponovno jutri, ob istem času, na istem kraju v oddaji 7 ob 7.